Mislim, da sem po večini usvojil osnovno tehniko in lahko testiram maksimume bencha, overhead pressa, squata in deadlifta. Ne, še zmeram delam napake. Intenzivni treningi mi nekak najbolj ne grejo. Bo treba še malo delati na tem, pa stabilizacijo tudi. Kar najmanj pričakujem, mi rata. Kar bi pa že lahko znal, pa še kar ne znam. Ja, v tale orbit track pa level 20, kar naprej dol mjesec. Je, dol!